Zdravo, danes bomo predstavili skill z masažno palico. To je pripomoček za masažo, ki se priporoča vsem športnikom, trenerjem in terapeutem za doseganje hitrejše pripravljenosti in regeneracije mišice. Palica se uporablja za zagrevanje kot tudi ohlajevanje mišičnih skupin. Najefektivnejša uporaba je pred, med ali takoj po športni aktivnosti. S palico mišico si grejemo in tako povečamo prekrvavitev in pripravimo na športno aktivnost. Po športni aktivnosti nam masažna palica pomaga zmanjšati napetost mišice, poveča cirkulacijo krvi, limfnega obtoka in s tem zmanjšuje tudi nabiranje mlečne kisline na mišicah. Razlika med valčki in masažno palico je, da pri masažni palici uporabljamo roke in z roko dovajamo ustrezen pritisk, medtem ko z valčki uporabljamo lastno težo in moramo biti na tleh, kot pa vidimo tu tudi palico, lahko uporabljamo sede, stoje, kleče, v glavnem ne rabimo biti na tleh. Druga prednost je, da te lahko masira tudi sotekmovalec, trener, maser, kakorkoli, pri valčkih si pa v bistvu sam.